Ej, folk, ko ste kej? Jaz imam COVID. Uhuuu! Mislim, nimam uradno COVID-a, ker sem se šel testirati in test je bil negativen, ampak se izkaže, da je to precej pogosta stvar in imam vse simptome COVID-a, tako da imam COVID. To, da ga imam, sem pogotovil tako, da sem v soboto začel nekaj malo kašljati. In si mislim, nič takega, malo kašljam, še zafrkavali smo se z asistentko, da nimam spet COVID-a, Na kar mi piše ena znanka, ki smo se dobili v četrtek na pijači, ej, se vem, da si cepil, se to, ampak z vsakim slučaj bi ti rada samo javila, da sem bila pozitivna na testiranju za COVID. Okej, zdaj vem, zakaj nekaj kašljam že cel dan. In to je bilo prejšnjo soboto in od takrat naprej je šlo vse ful na slabše. Prvo sem dobil seveda vročino, začela me boleti glava, ful sem postal zaprt, zgubil ves apetit, pol sem še zgubil vonj, tako da res ne vem, kako so lahko te testi tako nenatančni. Dobesedno sem jim plačal 10 evrov, da mi rečejo, da nimam nekaj, kar 100% vem, da imam. Imam vročino, boli me grlo, kašljam in ne voham avgusta. Če ni COVID, pol kaj, sem alergičen na lepo vreme. Na PCR test nisem šel, ker so 70 evrov ali koliko, tako da ne hvala. Ampak najbolj bedno je pa to, da sem dejansko cepljen in še vedno sem to fasal. Nisem se cepil z AstraZeneca, tako kot sem imel napisano na majici, ono je bil joke. Sem se pa cepil z Janssenom, ker pač sem hotel biti ta one shot man. In se izkaže, da to verjetno je najslabše možno cepivo za to delta varianto, tako da bravo jaz, bravo jaz. Pa ne mislim to delati kot nek video proti cepljenju, po moje, če si star, se kar splača cepiti, ampak tako. Malo sem pač razočaran, da moram speti čez vse to sranje, sem res upal, da ta zadeva se bo počasi rešila. Zgleda ne. Drugače še en zanimiv simptom, ki ga imam in ki ga drugače ne omenjajo neki ful, je švicanje. Jaz se potim kot konj. To majico sem oblekel 5 minut nazaj in je mokra. To ni normalno, karkoli delam, se potim. Prvo, ko sem zbolel, nisem mogel spati, ker sem imel neke te zmešane sanje zaradi vročine. Zdaj pa ne morem spati, ker se na vsakih par ur zbudim moker kot cucek. To več ni normalno. Jaz se potim, kot da so me dobili v Velenju z biciklom in torbo. Tako da ja, to so fizični simptomi, psihološko gledano pa imam težave z branostjo in malo tudi z razmišljanjem. Tako da vse na tej strani je vse po starem. Ful mi je žal tudi, da sem zbolel lih pred pančem in pol nisem mogel nastopati. Tako da bi se rad opravičil tudi publiki, ki mi je šla gledat. Se verjamem, da ostali komiki so bili dovolj dobri, da vam ni bilo žal, da ste šli. Ampak če je šel kdo prav zavidit mene, se res opravičujem in upam, da mu lahko kaj malo nadoknadil. Če ne bojo spet vsega zaprli. Bedno je tudi, ker sem pripravil set, ki mi je res ful všeč. Ful enih osebnih stvari sem dal notri, ful enih stvari povezanih z YouTubeom, ampak ki na internetu rajši nisem govoril o njih, ker so malo preveč tako. Niso lih za širšo javnost, no. Tako da ne vem, upam, da bo jih malo spet kakšni nastopi, da lahko nadoknadim. Mislim, po eni strani, zdaj sem cepljen in prebolel delto verzijo, tako da zdaj sem najbolj imun komik v Sloveniji. Ej, organizatorji nastopov, če nočete imeti težave z odpovedovanjem, najemte mene. Če nimam pa zdaj 100% odpornosti na COVID, pol pa ne vem, kdo jo ima. Lahko naredim prav novo turnejo, nenalezljivi. Edina stvar, s katero se boste na mojih nastopih okužili, je smeh. Lahko me najamete tudi za otroške zabave. Glejte, boli me k***c na tej točki, samo da kaj zaslužim, pred nas pet vse zaprejo. Oh fuck, jaz sem moker, kaj the fuck. A ja, pa rad bi se opravičil tudi članom, da nisem dal ven videa za njih ta mesec. Mislil sem ga narediti ta teden, imam že temo izbrano in vse, mislim, da bo ful zabaven, ampak žal ni bilo moči. Dejansko to stvar zdaj snemam že drugič, ker prvič, ko sem posnel, nisem shranil zvoka od mikrofona. Sem ga posnel, ampak nisem ga shranil. Sploh ne vem kako, zgleda na koncu brez razmišljati sem samo dal zapri brez hraniti ali nekaj, ne vem. Ni mogoče, da bi to naredil v normalnem stanju, ne vem. Bom pa zato, da se vam odolžim, dal drugi mesec ven dva videa samo za člane. Tako da, če kdo razmišlja, da bi se v članu, zdaj je perfektna prilika. Dva nova videa za ceno enega članstva. Če pa to ni deal, in to je to, se mi zdi. Ne vem, če sem kaj pozabil povedati, ker ne vem točno, kaj sem hotel povedati. Tako da, I guess, da smo na koncu videa. Nič, se slišimo, okay, ko bom boljši. Ajde. Ajde, čau.